pred nami zelo, zelo mrzli meseci, bomo danes pripravili odlične, okrepčilne in vroče napitke za na pot. In sicer pripravili bomo medeno limonado, potem vroč mehiški kakao s čilijem in pa otroške vroče bananino mleko s cimetom. Kar gremo. Vroči napitki za na pot so pripravljeni. Ta bananino vroče mleko je za Timona. Ga boš probal? Ja. Nadej. Je dober? Ja. Okej. Okay. Dober je. Vroč mehiški kakao s čilijem bo za Kristjana. Tova limonada, ta bo pa zame. Vroča limonada. Z žajbljovim medom. Jo, bo dala eno limono noter. Boš ti dal? Ja. Nadej. Tako, no, spustijo. Takole, da bo pa plavala, vidiš? Plavala. Mi se pa vidimo naslednjič.